Po zaključku sezone 21, ja sem osvojil državno prvenstvo v dvopogonu, je bilo super. Potem čez zimo smo imeli kar nekaj dela, nekaj stvari se mi je celo tik pred zdajci podrlo. Ampak ja, končno smo se usedli v ta dirkalnik R5 na prvem testu v Logatcu. Takoj sem tam videl, da to ne bo lih tako enostavno, kot sem si mogoče želel. No, in po prvem testu, vse teste, dva testa sem imel po suhi podlagi, končno se pridemo v Ajdovščino, da bom pokazal, kar sem se navozil in tako na prvi hitrostni preizkušnji vse v dežju. Ampak ja, tam sem še kar nekako dobro delo naredil. Tu bi se moral obvezno zahvaliti Tari, za njo ni bilo lahko delo, pač te dirkalniki so res zelo hitri, hitro se odvija vse od ovinka do ovinka. Ja, na koncu, ko pogledam na to dirko, bila je težka dirka. Pogoji so bili že včeraj zame katastrofalni. Nikoli nisem sedel v avtu na štiri pogone, pa spet v Hyundaiju na dežju. Nisem poznal avta, še ga ne poznam, ampak ja, želel bi si peti kak brzinec več pod suhem, ampak dobro, dobil sem izkušnje tudi po mokrem. Tako da, ko pogledam dirko na koncu za generalico drugi, za državno prvenstvo, sem kar vesel in pač mislim, da sem na pravi poti, no. Prva, druga dirka, tudi Velenje, smo prišli, nismo imeli izkušenj ogromno, nismo poznali tega dirkalnika, staro sva rabila kar ogromno, da so se naučila popisovanja ovinkov, ker je res ogromno hitreje. Sem dobil, ker mislim, da ogromno izkušenj in upam, da bom nadaljeval tako v sezoni. Konec koncev sem pa vesel drugo mesto državnem in pa avto spet vse v cilju. Po končanem Velenju smo odšli na Ino Delto, tam je bil plan že od doma, da gremo s lanskim dirkalnikom Rally 4 na prednji pogon in da bomo probali tam osvojiti zmago in pa kljub vsemu tudi drugo mesto v državnem prvenstvu, no. In mislim, da kljub vsemu sva tudi tam odnesla vse, kar smo si zadali, se pravi prvo mesto dva pogona in pa drugo v državnem prvenstvu. Tu levo tri, na koncu, umiri, temo. Leva tri, v desna, full resto. V desna pet, v leva pet, minus 40. Leva štiri, ne kradi. V desna, full, ne kradi, 50. Na prevodu, drži malo desno, full resto, 50. Leva pet, ne kradi, 100. Potem je bil malo premor čez poletje, tuhtanje, vse živo. Misli so me vedno bolj nagibale, da ta dirkalnik Rally 4, kljub temu, da mi je tako všeč, da ga moram pozabiti in se usesti v R5, ne. Potem čez poletje en kup misli, kaj bomo, kaj ne bomo. Vedno bolj me je sililo ta R5 dirkalnik, finančno je pa to tak zalogaj, da se ga ne da nahraniti, lahko rečem, ampak ja, vsemi pokrovitelji, ki jih imam, smo mogli pač žal dirko v železnih spustiti, ampak v Gorico smo se pojavili z lastnim dirkalnikom, ki so ga kupila z očetom in tam poskušala spet osvojiti neko drugo mesto v državnem prvenstvu. Računal sem, da bom vsaj med top 5, na koncu se je izkazalo to za veliko bolje. Bil sem pač tretji v generalni razvrstitvi na Reli Gorica. V Soči, na koncu lahko povem, smo že štartali štartno številko 2, kar mi je pomenilo, da verjetno bomo tudi
drugi v Soči. Tako se je zgodilo, sicer je bil tam konkurent Logar, ki sem mislil, da mi bo kak brzin tu uspel vzeti, ampak četrta do cilja so se vozila z rokom ko v vrcu, no. Tam je eno desetinko vzel na super specialu, ampak to mu bom že vrnil. Na koncu pa Idrija. No. V Idrijo sploh ni bilo namena iti, finance so bile čisto pri koncu. Denarja nisem nabrali toliko, kot smo računali, da ga bom porabili. In vsemi pokrovitelji, ki jih imam, se jim res moram zahvaliti, ki so, ko sem objavil, da me pač ne bo v Idriji povedal, so hitro pomagali, najdli neka sredstva, da smo se v Idriji pojavili. In na koncu res se jim moram zahvaliti vsem od srca, ki so pomagali prijatelji in pa tudi pokrovitelji. Pojavljal v Idri in ja, tam se je zgodil prelom v sezoni, bom rekel. Super, pač nisem se niti mislil, pred desetimi, sedmimi dnevi nismo niti vedeli, da bomo prišli na dirko. In ja, na koncu super. Res, se pravim, malo sem to prijateljsko zbral za to zadnjo dirko in evo, na koncu nam je ratalo, evo, presrečen sem, res, prva zmaga v življenju, nekaj posebnega. Rad bi se zahvalil posebno mojemu očetu in vsem sponzorom, ki so nam pomagali letos, da prijemo do tle. Na koncu osvojil zmago v generalni razvrstitvi. No. Tako da, to je bila res ena taka dirka, ki nisem imel preveč želje niti iti, ker je bilo že vse na koncu, ampak ja, na koncu se je skazal, da je bila to prava poteza. Osvojili smo naslov podprvaka v generalni razvrstitvi, se pravi, lahko rečem, da sem drugi najhitrejši Slovenec, če je tako. In drugo leto sem boril, da bom mogoče bil najhitrejši. Tako da, na koncu, ko pogledam sezono, če se lahko obrnem za nazaj, res, izjemna sezona za nas, za me, za celo ekipo in rad bi se rad zahvalil vsem pokroviteljem, ki so mi pomagali, ki so stali mi ob strani. Tudi ko nisem, sem rekel, da več ni sredstev, so prišli, priskočili mi do pomoči in na koncu pa še vsem prijateljem sveda, ki so za zadnjo dirko mi kar precej pomagali. Tu pa moram spet se spomniti na mojo zlato ekipo, ki vsa leta stoji ob strani, tudi tokrat res Tomi. Vsakemu čas, vsak dan res dela za te moje dirke, neverjetno in brez njega te moji projekti sigurno ne bi bili izvedljivi, to vsi vemo. Mislim, da zdaj bo 6 ali 7 sezon, ki ni manjkal niti na eni dirki, niti en dan v delavnici, tako da njemu se res moram zahvaliti vsega srca. In seveda Tim in Martin so leto stali mi ob strani tudi, kot vsa leta, tudi Andrej in Denis, ki sta mi pomagala.
Je pa res, da brez Tomija mi to nikakor ne bi uspevalo. No. Tako da, hvala vsem in vidimo se v sezoni 23, kjer nas misli že vrtijo, da bomo napadli naslov državnega prvaka. Super! Bravo!